V novomeškem farmacevtu že dolga leta negujejo tradicijo Krkinih nagrad. Tako so letos podelili že 47. Krkine nagrade za dodiplomska in podiplomska raziskovalna dela. Prejelo jih je 32 mladih raziskovalcev, med njimi se jih je 5 veselilo velike Krkine nagrade. Prejemniki velike Krkine nagrade so svojim vrstnikom ter strokovnjakom iz Krke in znanstveno-izobraževalnih inštitucij rezultate nagrajenih raziskovalnih nalog predstavili na simpoziju. Torej, z simpozijem poskušamo na eni strani omogočiti mladim raziskovalcem, da ta svoja dela predstavijo širšemu auditoriju in s tem nekako pridobiti tudi širšo prepoznavnost. Po drugi strani pa z simpozijem, ker povabimo na simpozij tudi druge nagrajence, povabimo naše sodelavce, povabimo strokovnjake oziroma goste iz zunanih inštitucij, da seveda pridobijo nova spoznanja, slišijo nekaj novega. Po predstavitvi 5 raziskovalnih nalog, ki so prejele veliko Krkino nagrado, sta predsednik uprave, generalni direktor Krke ter predsednik častnega odbora Krkinih nagrad Jože Colarič in član Krkine uprave, direktor razvoja in proizvodnje zdravil ter predsednik sveta sklada Krkinih nagrad Aleš Rotar vsem raziskovalcem podelila nagrade. Vloga in namen Krkinih nagrad sta predvsem spodbujanje mladih raziskovalcev, mentorjev, in šol, na katerih ter inštitucij, na katerih ti mladi se izobražujejo, raziskujejo in študirajo, da se čim bolj posvečajo raziskovalnemu delu, kadar začutijo željo potem in jih s to dodatno spodbudo še dodatno usmerimo na to zelo pomembno področje. Krkine nagrade oziroma naloge, ki so jih avtori prijavili na letošnji razpis, so tudi letos visoke kakovosti. Veseli nas, da avtori poskušajo doseči oziroma preseči tiste osnovne zahteve, ki so na njihovih inštitucijah za raziskovalne naloge podane in se trudijo res doseči čim več, zaobjeti čim širši eksperimentalni prostor in doseči znanstveno relevantnost svojih nalog. Krkina nagrada nekako pomeni tisti prestop, da tudi lahko našo raziskovalno delo, ki upravljamo čisto bazično, prepozna tudi slovenska farmacevtska industrija in tudi spodbuja takšno raziskovanje na tem področju. Ja, nagrada mi pomeni predvsem neko potrditev mojega dosedanjega dela, da je bilo delo dobro narejeno, hkrati pa tudi spodbudo za naprej, za neko dodatno motivacijo za nadaljnje delo. Ja, gotovo je ena spodbuda za naprej. Jaz sem zelo vesela, ker mi omogoča v bistvu predstaviti moje delo mogoče malo širšem krogu ljudi, da se pač ve, kaj raziskujemo. Za naprej pa seveda pač gleda v redu tako na življenjepisu, kot predstavlja eno močno spodbudo za raziskovati naprej, no, in se truditi še naprej na tak način. V bistvu je zelo lepo priznanje, da je bilo delo, spravi, inovativno, kreativno in zanimivo. Poleg tega pa vidim kot veliko dodano vrednost Krkine nagrade to, da v bistvu to svoje bazično raziskovanje predstavljamo ljudem, ki v bistvu delujejo v farmacevtski industriji. To je ena posebna čast prejeti tako nagrado. Ne, pomeni, da v bistvu industrija prepozna, da dobro delamo, ne, in da je obstaja neka klinična aplikativnost oziroma nek interes strani industrije, da bi to dolgoročno pač mogoče povzeli ali pa tudi dolgoročno sprovedeli v klinično prakso. No. Naloge se dotikajo različnih področij. Njihova tematika je v zadnjih letih povezana s panogami, kot so farmacija, kemija, medicina, biokemija, biotehnologija, mikrobiologija, veterina in druge sorodne vede. Alzheimerjeva bolezen je neka kompleksna bolezen, za katero pač trenutno obstaja samo simptomatska terapija. Samo olajšamo težave, ki jih imajo takšni boliki ob bolezni. V okviru našega dela pa smo poskušali načrtovati nova zdravila, ki bi ne samo olajšala simptome, ampak bi v
potencijalno lahko tudi preprečila bolezen ali pa jo celo pozdravila. Jaz sem v bistvu raziskovala določene delčke v genomu človeških papiloma virusov, ki bi lahko bili tarča za učinkovine. Se pravi, da bi lahko s ciljenjem teh delčkov preprečili razmnoževanje virusov in potem tudi razvoj raka materničnega vratu. Mi smo v bistvu raziskovali neka biološka zdravila, ki bi bila lahko uporabljena za zdravljenje alergij. Glavni namen tega pa je, da to, kar sedaj obstaja, predstavlja lahko neko tveganje pri terapiji. S tem, kar smo pa mi razvijali, pa mogoče lahko to tveganje zmanjšali, se pravi, bi lahko naredili neka bolj varna. Bistvo je pravzaprav doseči, da z nizkimi odmerki zdravil, ki jih dan danes pravzaprav jemlje več kot 50% populacije, izboljšamo delovanje žilja do te mere, da dolgoročno preprečimo zaplete, kot so miokardni infarkt, ne vem, možganska kap in podobno. Jaz sem se ukvarjala z organsko sintezo, tako s sintezo novih spojin, ki so bile pripravljene iz aminokislin recimo, pa tudi za preučevanjem reakcijskih mehanizmov nastanka teh spojin in pač vsem, kar spada zraven. In v čem je ravno teh pet nalog, ki so prejele veliko Krkino nagrado, toliko posebnih? Torej želja po več. Torej po res maksimalnem izkoristku inovativno zastavljene delovne hipoteze, eksperimentalni načrt, res veliko vloženega truda v izvedbo tega eksperimentalnega načrta in potem res z rezultati so dokazali to znanstveno relevantnost, tudi ne samo z objavami. Ne. Vseh teh pet nalog ima daleč nadpoprečno število objav in ne samo število, ampak tudi kakovo znanstveno vrednost teh znanstvenih objav iz nalog. Ne. Raziskovalna dela imajo tudi pomembno aplikativno vrednost, a treba se je zavedati določenih omejitev. Naloge, ki so običajno plod raziskovalnega dela v okviru diplomskih, magisterskih, doktorskih nalog, so javni dokumenti. In torej kot taki težko vključujejo res industrijsko relevantne ali celo industrijske raziskave. Ne? Ampak kljub vsemu predstavljajo te naloge zelo dobrodošel prispevek za recimo strokovnjake v podjetju, ki si lahko z branjem teh nalog, z poslušanjem predstavitev na simpoziju dejansko razširimo svoje obzorja znanja. Gre za znanstvene dosežke, ki prihajajo iz akademske sfere. Tam je sicer prvi motiv raziskovanje zaradi odkrivanja popolnoma novega znanja, seveda je pa za nas zelo pomembno, da nam tako kvaliteta kadra, diplomantov, doktorantov, kakor njihovo to osnovno razvojno raziskovalno znanje in izobrazba pomenita konkurenčno prednost pri prenašanju tega znanja kasneje v industrijsko okolje. Farmacija je multidisciplinarno področje, zato predvsem izpostavljamo rast ne vsakega posameznega, temveč vseh področij. To so farmacija, kemija, kemijska tehnologija, biologija, biotehnologija, medicina, pa tudi nekatera druga. Tisto, kar nas navdaja, z velikim veseljem je skladen razvoj vseh teh področij. Pomemben člen v verigi raziskovalnega dela mladih so njihovi mentori. Ker pomagajo poleg spodbujanja tudi prenašati to sporočilo Krkinih nagrad, sporočilo kombinacije znanja, inovativnosti in trdega dela, ki edino pripelje do uspeha. Tega se zavedamo v Krki in tega se zavedajo tudi naši mentori. Krkine nagrade so za nas, akademskih inštitucij, zelo pomembne, ker so na nek način potrdilo, da so naše raziskave tudi uporabne. Mogoče ne neposredno takoj, ampak čez en določen čas. Ne. Po drugi strani pa seveda dosti pomenijo tudi našim raziskovalcem, ki jih dobijo in na ta način industrija njim izrazi neko priznanje. Ja, Krkine nagrade so sigurno ena od večjih spodbud in tudi pohval priznan vsem mladim raziskovalcem, študentom oziroma je to priznanje za dobro opravljeno delo.
Hkrati je to tudi stimulacija vsem tistim, ki so še v procesu izdelave svojih raziskovalnih nalog, da se seveda čim bolj potrudijo, da dajo vse od sebe in hkrati tudi, da osvojijo različna znanja, saj pri Krkinih nagradah je pač slogan znanost povezuje in jasno, da je treba povezovati različna področja znanosti v neko kompleksnejšo ali pa interdisciplinarno raziskavo. Doslej je Krkino nagrado, ki jo podeljujejo od leta 1971, prejelo že 2691 mladih raziskovalcev.